slab šut in smo izgubili kar 20 žog. 20 turnoverov se ponovadi izgubi tekmo. Vendar taj drug počas smo odigrali briljantno obrambo in jaz smo s to obrambo prezadovoljni. To pomeni, da smo prvič na tem turnirju odigrali tako obrambo, da tudi ko ti ne gre v napak, ko ne zadevaš, ko si nervozen, ko imaš velik napak, lahko dobiš tekmo. Ali tisto, ko jaz govorim, nič kuga, če ga ne damo, glavno mi branimo. In danes smo ta drug počas vse, kar je bo treba odbranili in zato bili nagrajeni z več kot zasluženo zmago na koncu. Jasno, obremenitev je velika, če dalje težja. Ta tekma je pomenila verjetno že preboj na sedmi krog. Mislim, da bo jutri lažje in jutri bomo verjetno spet precizni in bomo zadevali. Hvala. Kot je rekel že trener, danes smo začeli zelo nervozno napadu, kar se je poznalo pač po izgubljenih žogah. Vendar pa tudi razigrali smo njihovi najboljšega strelca Timo, čeprav smo se zmenili, da ga držimo, da ne pustimo rahlih šutov. Ampak v drugem polčasu smo ga le zaustavili in posledično tudi njihova igra ni bila tako kot v prvem polčasu in na koncu smo se le zbrali in zaslužili zmago.